lepo vabimo že zdaj na pohod z baklami, ki bo letos 26. decembra. S štartom v centru Šmarja, pri informacijski tabli poti kulturne dediščine. Tam se bomo razdelili v dve skupini. In sicer ena skupina bo šla na po vzhodnem delu poti kulturne dediščine, druga skupina pa po zahodnem. Med vso potjo bomo pa priključevali pohodnike z vseh krajev, ki se bojo na poti priključili. Recimo z Police, z Vina, z Zaloga, Škofljice, oziroma še prej Ganič, Tlak, Škofljice, Malega Vrha. In bomo šli po enem kraku poti nazaj proti centru Šmarja. Druga skupina pohodnikov bo pa medse sprejemala vse od centra Šmarja proti Grosuplju in vse, ki se bo tam priključili, se pravi Paradišče, Lipoglav, Sela, Grosuplje in tako dalje. To in v informacijo, sicer bomo vas pa še vse dobro obvestili. Štart je ob, približno ob 16.15 mogoče, ampak cilj pa je potem 5:30, tako nekako bomo pa bi vsaka skupina na vsa en krak že obdelala. Vsi ostali, ki se bojo pa priključevali, bojo pa sami si razporedili potek oziroma čas, pa bojo vedeli, kje se priključiti, bomo jih še vse podrobno z letaki, z seznanjem. In kaj naj pričakujejo na cilju? Na cilju pa pričakujejo, ba že med potjo pričakujte veselje. Ob srečanju, veselje, radost, ki si bomo ju delili. Delili si bomo voščila, med potjo bomo pokramljali na cilju, nas bo pa pričakala glasba, top čajček, verjetno kakšen kuhan vinček, vse kar veselem decembru sodi, morda tudi kakšen prigrizek, kulturni program, vse take lepe stvari. Predvsem pa res pričakujemo, da je namen, da se srečamo, da se pogovorimo na eni taki zelo neformalni prireditvi, bolj sproščeno, bolj prisrčno, bolj še bolj naklonjeno.